Ja, v bistvu smo zelo veseli, da smo dobili to nagrado. Predvsem je to spodbuda za delo za naprej, da imamo v bistvu še več motivacije, da bomo še bolj delali. Obenem bi omenila, ni bilo v bistvu priložnosti za en zahvalni govor, bi se predvsem zahvala mojim sodelavcem na Nacionalnem centru za posredovanje pri omrežnih incidentih, predvsem za to njihovo strokovno delo pri tem projektu. Sicer pa naša spletna stran, za katero smo dobili nagrado, je v bistvu samo en del širšega projekta, ki ga izvajamo. To je projekt Varni na internetu in sicer gre za ozaveščanje o informacijski varnosti. Predvsem delujemo preventivno, to pomeni, da ljudi ozaveščamo, kako ne prepoznajo prevaro, kako varno uporabljati spletne trgovine, spletno bančništvo, družabna omrežja. Po drugi strani pa tudi delujemo kurativno, kar pomeni, da smo vzpostavili prijavno točko za prijavo incidentov. To pomeni, da vsi v Sloveniji, ki so žrtve neke goljufije, vdora, kraj identitete, končno imajo neko možnost, neko prijavno točko, kamor se lahko obrnejo in v bistvu prijavijo. Na drugi strani pa stoji neka ekipa strokovnih ljudi, ki jim pri tem razreševanju incidenta potem pomaga.